izbira študija elektrotehnike zame vsekakor ni bila samoumevna. Takrat po koncu srednje šole se je bilo pač treba nekaj odločiti in potem sem iskala en tak kompromis med tem, kar me zanima, pa med načinom dela, ki mi ustreza, svoje sta pa seveda pripomogla tudi oče pa mama, ki sta oba dva elektrotehnika, tako da sta mi priporočila ta študij in sem šla še jaz po njunih stopinjah. Težko reči, da je študij izpolnil moja pričakovanja, ker enostavno nisem imela nekih pričakovanj. Nažalost, jaz, ko sem se vpisala na študij, nisem vedela o elektrotehniki praktično ničesar. Tist, kar se v gimnaziji učimo pri fizki, o elektriki, vse ostalo pa je bilo zame v bistvu... Tale faks je bil črna škatla, no. Prednosti študija, poleg seveda zaposljivosti, ki je zelo veliko, v bistvu, ko končaš, te rabijo posod, no, res iskan kadar. Tekom študija ti nam ponujajo pohvalnenih zanimivih dejavnosti, ekskurzi, tekmovanja, dodatne delavnice, prakse v podjetju, zelo veliko se je tudi udejstovanja v tem pedagoškem smislu, se pravi, kot demonstratori pri vajah, mogoče tudi kot kakšni asistenti, pomočniki. Kogar zanima to, lahko res že pred koncem študija dobi cel kup enih povezav s podjetji, poznanstev in tudi čist takih delovnih izkušenj, ki so povezana s stroko, kar je zelo velika prednost. Ne? Mogoče bi vsem faksom koristil malo več povezovanja med katedrami. V bistvu vidimo zelo veliko povezovanja z industrijo, povabijo predavatelje iz industrije, vsak predmet zase je zelo, vsi profesori, asistenti se zelo trudijo, da pripeljajo to na en visok nivo, naredijo učbenike, zbirke vaj, se spomnijo zanimive vaje, ki bi nas čim več naučile. Ampak tega vmesnega koraka med katedrami, lejte, pri tem predmetu ste delali to, se spomnite, to smo zdaj uporabili tukaj, to pa mogoče malo manjka, ne. Po končani fakulteti me je služba praktično že čakala, raven zaradi tega povezovanja elektrofakultete z podjetji. Tudi bi me težko boljš pripravil na poklic, ki ga upravljam zdaj. Zdaj 100% pripraviti nas seveda ne more, ker je to vsako podjetje zahteva neka specifična znanja, od tega so nekatera tudi v bistvu strogo zaupna, ne. Nekoliko mi manjka prakse, kdor je bil prej na elektro srednji šoli, ima tukaj prednost, ampak to moram pač zdaj nadoknadati. Kar se tiče pa teorije, pa mislim, da smo prišli zelo dobro podkovani ven. Ne obiskujejo predavanja, to je v bistvu res dobra priložnost, da ti nekdo razloži stvari sistematično, lepo, v slovenščini, kar je veliko vredno, ne? In pa, da dobro planirajo svoj čas, v bistvu z dobrim planiranjem, če pravočasno začneš delati, se da izogniti veliko stresa, pa tudi prihraniti kar precej enega časa, ki ga lahko potem uporabimo za druge stvari, na primer obštudijske dejavnosti.